Mi pa gremo zdaj na čisto drugačno telesno premikanje, in sicer na plesni festival, ki se v teh dneh že odvija po Ljubljani. Gre za festival radikalnih teles Spider in z nami v studiu je že Matej Kejžar, umetniški vodja festivala, ki nam bo več povedal o letošnji ediciji. Dobro jutro. Dobro jutro, dobro jutro. Tako, sredi festivala smo zdaj. Kako zaenkrat teče? Super. Zaenkrat teče zelo v redu. Ja. Ogromno je ljudi, novih obrazov. Super teče. Sej, dogaja se verjetno bolj zunaj? Ja, vse se dogaja zunaj, in sicer na Plečnikovem gledališču v parku Tivoli za MGLC stavbo, med MGLC stavbo in Švicarijo. To je ta nek naš dinamični teritorij, kjer se dogajajo. Tako da ni po Ljubljani, vse je skoncentriran v parku Tivoli. Parku Tivoli. Ja. Pa so potem postavljena, verjetno si predstavljam, sedišča naokoli? Ja, ta sedišča so dinamična. Premikamo stole, tako da ni nobenih statičnih, bi rekel, nekih tribun. Lahko tudi sediš na tleh, lahko stojiš, skratka ni nobenih. Odvisno od predstave ali? Odvisno od predstave, zaradi tega, ker nimamo vse samo na enem odru, ampak smo neko tako uprizoritveno, bi jaz rekel, klobaso imamo. Ja, kar raztegnemo se, tako kar čez cel praznik se raztegujemo, pa raztegnemo, in vsak dogodek, performance ima nek svoj teritorij, ki ga nekako sedišči ali pa z ljudmi, ki so prisotni na dogodku, nekako zamejimo. No, zdaj smo nekaj predstav že videli. Ja. Kako so se recimo razlikovale med sabo? Imate zelo različne pristope. Ja, predstave se med sabo razlikujejo predvsem v tem, kaj nagovarjajo. Ker nekako imamo neko vodilo, ko kreiramo festival, ko premišljujemo, kaj festival naj bi bil, kako je, se ne osredotočimo samo na neko specifično, bi jaz rekel, targeting group, ampak nekako naslavljamo to našo radikalnost kot nek neko širše gibanje, ne. In se pravi, predstave se raztegujejo od predstav za otroke, za najmlajšo populacijo, do nekih filozofskih diskurzov in tako naprej. Tako da, kako se med sabo razlikujejo, to najbolj, da si pridete pogledat. Jaz bi zelo rad slišal to, kako se razlikujejo med sabo. No, pa na primer po sami temi, zdaj si že omenil, da imamo predstave za otroke, bolj filozofske predstave za odrasle. Ti, ki so mogoče malo bolj filozofske, se ukvarjajo mogoče s podobnimi tematikami. Je letos kakšna skupna točka mogoče kot v temu odzivanju na družbeno dogajanje zadnjega leta, ki je bilo že samo po sebi precej radikalno? Ja, se pravi, kar je skupno, je to, da se družimo. Da smo nekako skupaj, da je več ljudi na kupu, dobesedno. Nismo v istem prostoru, ker ni zaprtega prostora, smo zunaj non-stop, tako da skupno je predvsem to, ja, da smo v nekem plesenem podu in da pod plesnimi ritmi se pač družimo in bivamo. To je skupno. Drugače pa absolutno se te malo bolj filozofske predstave ukvarjajo z nekimi aktualnimi temami, ki so prisotne, ampak spet niso prisotne samo iz določenega dela te naše poloble, ampak so nekako probamo iti okoli naše zemlje in razumeti, kaj se na različnih koncih dogaja, in to nekako predstaviti. Ja. Pa je mogoče epidemija vseeno vplivala na to, da naprimer da je manj plesalcev v skupini, kot izogibanje ukrepom, pa raje naredim solo predstavo, kot da nas je 10, pa čakamo, da se ukrepi sprostijo? Absolutno, to je ena od stvari. Druga od stvari je pa tudi oblika predstave se je spremenila, zaradi tega, ker je bilo ogromen solo oblik. Kot ste rekla, ogromen solo oblik, tako da skupina je že kar radikalna, da lahko skupina pride. To je ena stvar, druga stvar pa tudi način, kako se nekaj predstav se je spremenila, se pravi oblika predstave. Oblika predstave se je začela spreminjati, zaradi tega, ker
ljudje so delali pod doma, ustvarjalci so delali pod drugačnimi pogoji, z drugim namenom, se pravi, se sama ta, ja, bi jaz rekel, forma, predstavitvena forma je dobila nek svoj nov, drugačen izraz, absoluten. Zdaj tudi interakcija z gledalcem je verjetno zdaj drugačna. Ja, predvsem ta razdalja je drugačna in tako, ko imaš neko drugo razdaljo, se začnejo oblike spreminjati. Interakcija je vsekakor kar malo presenetljiva včasih, no. Ko je toliko ljudi na kupu. Ja. Zdaj se bolj umikamo, ko gledamo, kaj se dogaja. Ja, pa tudi na začetku se malo umikamo, potem se pa kar nekako sprostimo, ne, da se zdaj objemamo in vse to, ampak nekako sprejmeš nazaj, da so še drugi ljudje v okolju in da nekako obstajamo vsi še kar pod danimi pogoji. Ja. Se pravi, spletemo neko tako mrežo kot velik pajek. Od kje je pravzaprav Spider ime festivala, ne? Ja, zaradi tega, ker ženska pohrusta moškega po parjenju, nekaj vse. To zihecam, ne. Predvsem nam je bila ta mreža všeč, ne, pajkova mreža. To pa zaradi tega, ker se lahko ona gradi pa združuje različne surface, različne površine z različnih materialov, se pravi iz kamna na drevo, iz drevesa na zemljo. In se pravi, te različne površine, različni materiali, različne oblike, s tem mreža pajkova ni vedno pritrjena, ima tudi loose end, se pravi, ta neka prispodoba nam je bila všeč. Pa naslednja stvar, ki nam je bila zelo všeč, je po vsaki neuri se nova mreža splete, no. Po vsakem neurju se nova mreža splete in to je tudi ta neka dinamika, tako da ta teritorij pajkove mreže kot prvo ima različne površine, kot drugo se postavi pa izgine, pa se postavi pa izgine. Se pravi, je prisotna, vse prisotna, samo odvisno od časa, mesta, kjer se pojavlja. To nam je nekako bilo zelo všeč. Ja. Po svoje se sicer sliši mogoče malo grozno, da se pojavi, izgine, se pojavi, izgine. No, festival se tudi pojavi in izgine, ampak tako. Upam, da s plesom pa sicer ni tako pri nas, ali pač? Ples je že sam po sebi ta oblika, ko je nekako, ko si prisoten na dogodku, si z njo, potem pa, ko greš, kaj odneseš od plesa, so zaznave, neki spomini, neki slike v spomini, neke impresije in tako naprej. Plesa ne moreš ujeti, plesa ne moreš dati v omaro. Lahko plešeš v omari, ampak ne moreš ga imeti. Lahko ga imaš posnetega, lahko se je samo to živost. Ja, tako kot življenje, se pojavi, pa zgine, se pojavi, pa zgine. Tako da ples je kar prisoten v Sloveniji, bi jaz rekel, je kar, močne korenine so tukaj. Zaradi tega je verjetno tudi za sam festival težko se razlikovati od ostalih festivalov. Tako da na kakšen način bi rekel, da se Spider razlikuje kot festival radikalnih teles, mogoče od kakšnega drugega? To, po čem se razlikuje, sta predvsem dva načina. Eden je ta, ko festival strani občinstva pa na nastopajočih določuje, ko se razlikuje. Tukaj bi jaz prepustil našim gledalcem, bi oni veliko lažje povedali, po čem se razlikuje. Pa je pa še to, kako od znotraj delamo festival in v bistvu, kar mi sledimo, no, je to, da, tako kot sem že prej povedal, ni, v okolje se vpenjamo, se pravi, ni, da sledimo samo določenim targeting grupam, ampak nekako v osnovi probamo razmišljati, da nas je več, da je teh grup pa načinov življenja več in to nekako probamo pripeljati na naš dinamičen plesen podij. Se mi zdi, da ta ideja ni toliko še prisotna, ker na način, kot organizator festivala te vedno sprašujejo, kaj je vaša ideja, kaj je vaša originalnost, kaj boste vi naslovili in se vedno ta neka posebnost proba potegniti, po kateri stopaš in tako naprej, ampak nikjer pa ni, nikjer, zelo mehen, kad se pa vprašamo na festivalu, kaj pa pravzaprav več posebnosti naenkrat, kako te posebnosti komunicirajo in tukaj se mi zdi, da smo vstopili v en zanimiv prostor. Na eni strani je zanimivo, na drugi strani pa zelo težko, ker ko daš več zanimivosti v nek vrstni red, kaj pa pride ven in
namesto da bi naslavljali, kaj pride ven, se mi točno po tem vrstnem redu sprašujemo, kje nagovarja, katere stvari hodijo ven, kako se posamezniki znajdejo iz ene predstave v drugo predstavo, kateri prostori se odpirajo in tako naprej. Ja. Govoriva tako o fizičnih kot mentalnih prostorih. Tako, ja, telo pa racijo se ne da ločiti, ne. Zaznava pa možganska mišica sta zvezani skupaj, ja. Tako da nekatere stvari vstopijo skozi zaznavo, ki se pa sproducira, ampak deluje to kot eno. Ali gre čez glavo in potem gre v telo, ja. Ja, težko je ločiti oboje, čeprav si včasih tega še tako želimo. Zaenkrat najlepša hvala, kratek premor si bova vzela z oglasi, potem pa se vrneva nazaj. Lepo pozdravljeni nazaj. Govorimo trenutno o festivalu Spider, festivalu radikalnih teles. Gre za plesni festival in z mano je umetniški vodja Matej Kejžar. Letos, ko je pač seveda bila že omenjena epidemija, si postavljal program mogoče malce bolj regijsko, čist iz pragmatičnega vidika. Mislim, bili smo pripravljeni razmišljati regijsko. Ne, ni bila to naša inicialna ideja. Bili smo pripravljeni predvsem nekatere umetnike, ki smo jih hoteli pripeljati, jih enostavno nismo mogli, ker je toliko nekih restrikcij, toliko nekih regulacij, da si nismo mogli tega privoščiti. Tako da ja, regijsko, mestoma ja, mestoma ne, tako bom rekel. No, je veliko domačih plesalcev? Je. Vsaj tretjina, če ne polovica, je domačih plesalcev. Ja, jih se kar koncentriramo na to, da imamo tudi domače ustvarjalce pa domače plesalce. Ja. No, mogoče zaupaš mogoče kakšna odmevnejša imena, ki bojo še nastopila, na primer, zdaj do konca festivala? Kot sem prej rekel, izpostavljati imena je v kontekstu Pajka ful težko. Bi pa rekel, recimo, imeli smo poklon Amy Kugler, filmski ustvarjalki, smo imeli poklon. Ja, tle bi se mi pa kar začne vrteti, zaradi tega, ker vsak od nastopajočih se mi zdi zelo poseben, tako da izpostavljati enega pred drugim. Ok, v redu. Bo enostavne, kaj pa danes, kaj nas čaka danes, na primer še? Danes nas pa čaka predvsem ženski del festivala, kjer bojo nastopale predvsem plesalke. Tukaj bo to, pa še za začetek imamo pa produkcijo Kolenium, pa koprodukcijo s Kolenium in Mladinskim domom tukaj v Ljubljani, kjer se bojo predstavljali najmlajši plesni ustvarjalci, to je od 5. do 11. leta. Wow, to je že tako mečkeni. Super. Zdaj, če govoriva o otrocih, mogoče ni primerno vprašati, ampak ker je petek, vseeno moram, kaj pa Spider Bar in kje se ga najde? Spider Bar je direkt na prizorišču. Ko prideš za MGLC hišo, od zadaj vidiš Spider Bar in Spider Bar je pri Velikem odru, tako da ne moreš zgrešiti. Je tam zraven potem tudi DJ nastanjen, tudi DJ večer nas čaka? DJ, ja, bom kar prebral in to sicer za naše strani samo trenutek. Imamo tako DJ-je kot DJ-ke, letos smo prav Špela, ki ni Marela, ampak je Tušar, to je naša, ki nam pomaga in ona skrbi za celo listo in sicer imamo Loti, Soft Kinson, Dulaš, Der DJ, Dvidevat, Jesus on Ecstasy in Sunumerik. To so DJ-ji, ki jih imamo. Ja, med predstavami je tudi, da niso samo plesalci te, ki plešajo, tudi občinstvo ponudimo, da tudi sami lahko zaplešajo. Pod kakšnimi pogoji pa zdaj lahko plešemo, tako zraven svoje mize ali kaj takega? Imamo toliko velik prostor, da nek prostor je med nami, ampak še vse nekako skupaj plešemo. Tako da vse je odprto, ni nobenih omejitev, to je odprta platforma. Mis ni, tudi stole sabo nosimo, nič ni fiksiranega.
Ja, ples v današnjem času, takole zunaj, je skoraj že politično dejanje. Pogosto se pa tudi verjetno obiskovalci vprašajo, kako je lahko plesna predstava politična, ne? Kako izraziti skozi telo političnost. Ja, se mi zdi, tako kot si rekla že prej, se mi zdi, da že druženje je danes politično, ne. Že druženje je danes radikalno, ne. Se pravi, vsi smo skusili, kaj to pomeni biti bubble zaprt in kaj to pomeni biti v družbi z nekom. Kar naenkrat nek normativ, kako nek normativ preide v politično gesto, ne. Zdaj, politično telo ne more biti artikuliran samo skozi določena očala. Politično telo, kaj je politično telo v Braziliji, kaj je politično telo v Evropi, kaj je politično telo v Aziji, so absolutno pod drugimi pogoji, druge artikulacije. Tako da nekega generičnega izraza, kaj je to politično telo, je zelo težko se dotakniti. Mislim, ni težko, ampak pod katerimi pogoji, v katerem času, pa tako naprej. Samo telo je pa vedno v kontekstu družbe, še posebej v času, ko nas je več in več in več, ko druženje postane nek tržen moment, ne, nek to. To je kar zakomplicirano vprašanje. Bi jaz temu rekel, ja. No, saj zato imate tudi nenazadnje strokovni program spremljevalni, kjer imate tudi pogovore. Saj, o kakšnih temah se pa boste tam pogovarjali? Predvsem, kar si je Bara zamislila, je to, da ta nek filozofski diskurs v teh nekih krogih ne spada samo med filozofe, ampak tudi spada med ljudi, random ljudi, ki pridejo mimo. In predvsem Barina ideja je to, da približa ta diskurs tudi naključnemu obiskovalcu, kjer se ta, bi jaz nekako rekel, filozofski jezik lahko tudi ponudi slehernemu obiskovalcu. Ni vse v izrazih, pa v načinu, je tudi v načinu komuniciranja. In to predvsem se mi zdi kar radikalna ideja, da nekaj, ki ima zgodovino, filozofsko zgodovino, predstaviš na nek dostopnejši način. To se mi bolj zdi. Vmes pa voz neke ideje, kaj je to pravzaprav način sporazumevanja kot način bivanja, kaj to v naši družbi pravzaprav pomeni. Ja. Saj nismo zdaj zamudili že celega strokovnega programa, nas danes in prihodnjih dneh še čaka. Danes imamo še enkrat radikalne pogovore, pa še 2 dni festivala imamo, tako da strokovni program je na razpolago še 2 dni. Pa mogoče konkretno, kaj je potem danes še na posluh? Danes točen iz glave ne vem torej, kaj imamo, ampak začnemo z radikalnimi pogovori, na kar se preselimo na prizorišče, kjer imamo mlade nastopajoče, iz teh mladih nastopajočih gremo v DJ program, potem se Bar odpre, potem imamo Urško Medved, ki ima zelo zanimiv performance, namreč, ko mi pridemo, ona odide. In potem imamo plesalko, operno pevko, potem imamo črno nastopajočo, off color, ne vem, kako se to po slovensko reče, ker se sprašuje po pomenu biti ženska, živeti na severu Evrope, s koreninami v Afriki in tako naprej. Potem imamo Rotor, kar je zelo zanimiva Brina, sta pa Leja Jurišič, Bara Kolenc in No One Trio, neki znanstveniki, ki imajo neko mašino, ki se vrti in na to projicirajo Brino plesalko in je nek tak digitalen monument. No. In je, ja, to nas pa danes čaka. Se to vse dogaja na istem prizorišču? Ne, to prizorišče se menja. Nekaj imamo na glavnem odru, nekaj imamo za glavnim odrom, nekaj imamo poleg glavnega odra, ampak, kot sem prej rekel, je neka taka logična, bi jaz rekel, klobasa, pa tudi nagovorimo ljudi, kje se kaj dogaja, tako da ni, da pa urnik povemo, pa nekako, ja.
Da potem tudi še vemo. Se pravi, ampak glavnem, če pridemo do MGLC, nam bo že jasno, kam moramo Vsem priti. vse. Ja. Od zadaj za hišo in tam bo vse jasno. Tam vas pričakajo zelo prijazne punce in vse razložijo, kako gre. Ok, super. Mogoče dava še takole malce spodbudo, da se naši gledalci oglasijo še v prihodnjih dneh festivala. Kaj nas počaka še čez vikend, se pravi pogovorov čez vikend ne bo več? Ne, danes je zadnji pogovor. Ja, zdaj, danes je predvsem ta žensko-plesni moment. Jutri bi pa predvsem povedal to, da zaključimo festival z zelo, zelo zanimivim ritualom, kjer niso samo nastopajoči, ampak vsi prisotni so povabljeni, da se pridružijo ritualu, kjer dvigujemo vse slabe in dobre duhce, se jim poklonimo in jih zakopljemo nazaj v zemljo. To je že tradicionalni ritual? Ne, to smo letos naredili, ker imamo 10. obletnico. Kako čestitke. Ja, hvala. Kako počastiti 10. obletnico, ja. Odlično. Se pravi, jutri lahko počastimo obletnico, danes in v nedeljo pa že tudi z obiskom. Tako. Ja. V nedeljo bolj pri Rečnih kapitanih, to je pa zadnji repek festivala, kjer bomo pri Rečnih kapitanih od 12 do 5 se samo družili, nobenih nastopov več, se in nekako speljali ta zadnjo nitko mreže odtrgali in do naslednjega leta. Tako se malce ohladili, ne? Tako. No, želim vam vsekakor odličen zaključek še festivala. Najlepša hvala, Matej Kejžar, da si se oglasil danes v našem studiu. Hvala tudi vam na povabilu. Tako. No, toliko o plesu zaenkrat. Po oglasih pa se vračamo z drugačno fizično aktivnostjo, kjer pa so živali tiste, ki ponavadi vodijo. In sicer govorili bomo o kasaškem klubu Stožice, več kot rečeno po kratkem oddihu.